Nahajam se na nogometnem igrišču v Podbrezjah, kjer tokrat poteka že deveta dobrodelna tekma hokejistov državne reprezentance in domačini, kjer zbirajo sredstva tokrat za Roka Smoleja. Tudi vreme jim je naklonjeno, zbralo se je precej obiskovalcev in seveda navijačev in verjamemo, da bo čim boljši rezultat in čim več zbranih sredstev. Rok Smolej, lepo pozdravljen. Dobro dan. Ali obiskuješ šolo in kaj obiskuješ? Obiskujem srednjo šolo v Radovljici, ekonomski tehnik. Kako se počutiš v šoli, kaj ti je najljubše? V šoli mi je zelo dobro, v bistvu najljubša mi je ekonomija, se obiskujem ekonomskega tehnika. Zelo mi je dobro, kako pač prijatelj, sošolce, spremljevalca. Ja. Kateri letnik pa hodiš? V prvega. V prvi letnik? Torej praviš, imaš že veliko prijateljev, sošolcev, znancev? Tako je. Tudi tukaj v Podbrezjah, kamor si danes prišel? Ne, to pa ne. Tukaj ne. Si prvič na tem igrišču tukaj v Podbrezjah? Tukaj sem prvič na tem igrišču, tako da ja. Sicer pa si zbolel za cerebralno paralizo oziroma to je tvoje stanje. Kaj se je zgodilo? Ja, to je moje stanje. Rodil sem se brez kisika, ko sem se rodil in Se ukvarjaš s športom? Ukvarjam se s športom, včasih sem plaval, zdaj se ukvarjam večkrat z vozičkom, se pač peljem po skateparkih. Tako da ukvarjal sem se pa ja veliko s športom, tudi s koles sem se malo se pelal, tako. Bliža se konec šolskega leta, ga boš uspešno končal in kako boš potem preživel počitnice? Ja, uspešno ga bom končal, seveda bom preživel počitnice čim bolj aktivno, malo se bom pelal s kolesom, tako kot sem že rekel, da se pač probam čim več peljati s kolesom, pa pač nadaljeval bom z vozičkom, kar počnem. Vsako leto enkrat tukaj v podtaboru poteka nogometna tekma v dobrodelni namen. Ja, torej letos smo že kar devetič tukaj. Ena ekipa je Fusbal klub Podbreze, druga ekipa so pa hokejska reprezentanca Slovenije. Hokejska reprezentanca Slovenije je tista, ki zaradi tega, ker je kar nekaj jo sestavljajo ljudje iz Podbreze ali pa naši Goličiči, Jegliči in Tavželni tamle gor iz Kovorja, zato pridejo ne samo na to tekmovanje hokejisti iz državne reprezentance, ampak tudi vsi podbreški nekdanji igralci in navijači hokejskega reprezentanca slovenske. Tako so bili letos v Kazahstanu, jih je bilo več kot 10 slovenskih podbreških navijačev in letos se nam devetič pridružujejo. Tekma pa ni samo tekmovalnega značaja, pa stvar združenja, ampak je istočasno tudi stvar donacij. Vedno naredimo dobrodelno dražbo, dres hokejski dajo naši hokejisti, se podpišejo gor in ljudje dobre volje pri dražbi zberejo nekaj 100 evrov in to damo. Pred leti smo dali Darku Đuriču, ko je zbiral za bionske nove proteze leta 2015. V letošnjem letu imamo pa enega Roka, ki ima cerebralno paralizo, ki bo prijel ta izplen, ki bo ob zaključku današnje tekme. Torej, prišli so pa vsi, večina hokejistov, ki so bili zdaj v Kazahstanu. Doslej smo imeli 8 tekem, rezultat je kar 7-1 proti za naše hokejiste, ker so bistveno boljši kot pa podbreški fuzbaleri, ki so samo podbreški, domača liga in je zaradi tega ni toliko namen, športni namen, ampak je predvsem to, da se družimo, da eden drugmo pomagamo in nazadnje tudi, da zberemo denar za pomoči potrebne ljudi. Koliko igralcev hokejskega kluba se je tokrat odzvalo? 8 jih je na spisku, so pa rekli, da pride še eden, torej 9 naj bi jih bilo. Tavželni
Kopitarje nimamo, torej, ker je Kopitar ima eno drugo skupino. Tako da 8 je tistih, ki jih bo igral. Boste še videli, ko bodo zdaj noter ukorakali v sredino. Zdaj najprej še naredimo nekaj fotografij, potem v sredino in glede na to, da zamujamo običajno ene 5 minut, bo čez 5 minut tudi uraden začetek tekme. Najprej dobrodelna tekma, seveda med pauzami, pa kulturni program in koga ste povabili? Kulturni program nas vedno ni polčas, ampak ker je hokejska tekma, nogometna hokejska tekma, so je trikrat po 20 minut igramo. Trikrat po 20 minut pa pomeni, da sta dve prekinitvi in v teh dveh prekinitvah po 5 do 10 minut so noter, lansko leto so bili country muske, torej country plesna skupina, letos so pa Wild Boots, punce, ki bodo country musko in zaplesale in tudi delno zapele. Potem imamo pa še duo Kržišnik in harmonikarja Jureta Ropreta, ki bodo ta srednji del, umestni del zapolnili, drugi del je pa da nadaljujemo spet z isto skupino in v nadaljevanju tudi, torej ista skupina, v nadaljevanju pa še ta dobrodelna dražba in druženje do poznih ur. Na policijo smo prijavili kar veliko število ljudi, to, ki jih danes še ni, ta trenutek, ampak se nam bojo pridružili med tekmo, pa verjetno tudi po tekmi. Udeležil ste se dobrodelne tekme, vi kot župan podpirate takšne dogodke, kakršen je tokratni? Ja, res lahko rečem, da sem se z velikim veseljem udeležil te tekme. To je ena redkih takih stvari, ki je tudi dobrodelna in vesel sem pa še zato, ker je danes tukaj dejansko udarna enota slovenske hokejske reprezentance in pa seveda tudi naši nogometaši se z njimi kar enako vredno kosajo. Toliko mojstrov na kupu videti ni možno vsak dan in vesel sem, da se Podbržani zdaj že 9. leto odločajo, da to prireditev organizirajo. Že jutri bomo stopili v mesec junij in je to uvod v občinsko praznovanje občinskega praznika. Je to mogoče že ena izmed prireditev? Ja, to bi lahko rekel, da je to nekako uvod v letošnje praznovanje občinskega praznika. Danes je tudi prvi dan sonce, tako da pričakujemo, da bo ta čez junij tudi vreme v redu in da bodo naše praznovanja potekala v prijetnem vremenu in da se je maj dejansko letos poslal tak, kot je bil. In sicer koliko sredstev namenite za športne dogodke? Ja, v letošnjem proračunu imamo za delovanje športa v naši občini predvidenih okrog 43 tisoč evrov. Lahko pa rečem, da bo letos za šport namenjenega še bistveno več denarja. Pred kratkim smo se dogovorili za nakup zemljišča za nogometno igrišče in pa preseliti moramo tudi že prvi del nogometnega igrišča. To bo pa stalo še nekje dodatnih 900 tisočakov. Gorenjska gradbena družba je poznana, da večkrat podpira takšne dogodke, kukor je ta dobrodelna tekma tu v Podbrezjah. Ja, to se strinjam, vsekakor nas pa seveda s Podbrezjami druži tudi malo širše sodelovanje, glede na to, da smo pač kar vpeti v to okolje. Imamo kar precej resursov, imamo tudi sedež naše hčerinske družbe v Podbrezjah. Računam, da bomo enkrat se celotno firmo preselili v Podbrezje. Seveda, pomagamo, kolikor pač lahko, glede na finančne zmožnosti. Znamo pa prepoznati, da je potrebno vrniti del tistega, kar pač pride iz lokalnega okolja. Moramo tudi vedeti, da mi zaposlujemo 540 ljudi v podjetju in zelo veliko ljudi je pač tudi iz teh okolij. V glavnem zaposlujemo največje gorenjskih deklet in fantov, tako da pač to podpiramo vedno, vedno. In tudi se počutimo, da pač treba pomagati ljudem, ki so v težavah, ki so v stiskah in čutimo pač s tem. Prisega vaš lastnik Brane Žiberna in tudi vi kot direktor Gorenjske gradbene družbe. Bom rekel, naš lastnik, gospod Žiberna, ki je bil pač dolga leta direktor, je to vedno podpiral. Seveda, jaz izhajam, bom rekel, iz njegovega okolja, ker sem pač toliko let njegov sodelovec bil in mislim, da ima v tem smislu kar podobne pogledanje.